Lepo pozdravljeni še v zadnjem pregledu leta ptujske televizije PTV. Lanski 22. oktober je bil nov pomemben dan v zgodovini prostovoljnega gasilskega društva Ptuj, saj so uradno po krajši slovesnosti prevzeli dve novi plovili. V garaži gasilskega doma Ptuj je potekal prevzem dveh novih plovil, ki jo bo uporabljalo prostovoljno gasilsko društvo Ptuj. Slednje po koncesijski pogodbi izvaja reševanje ob nesrečah na in iz vode. V vsakem društvu, ko nekaj dobimo novo posodobitev, je en ven veselje dan za naše društvo. Mi smo imeli čovne življe 20 let stare že prej, pa to novo posodobitev in je veselje, da imam tako novi čovn tudi na Ptuje. Ob dveh novih čovnih imajo ptujski gasilci še dva starejša čovna. Štiri plovila imamo, zato ker je vsako plovilo namenjeno svoji vrsti reševanja. Ti dve plovili, ki smo jih sedaj pripeljali, od tega je eno namenjeno za plovbo po Dravi, večinoma po Komunacijskem jezeru. Njegova največja prednost je, da ima spustljivo rampo in lahko dejansko utopljene povlečemo kar na krov. Drugo plovilo je večinoma namenjeno vodotokom, potokom in stari strugi reke Drave in tam je toliko bolj pomembno, saj se zelo hitro napihne in ga lahko prenesemo do samega brežine in ga potem napihnemo in ga tudi uporabimo. Plovili sta sofinancirani strani mestne občine Ptuj, uprave za zaščito in reševanje Republike Slovenije in prostovoljnega gasilskega društva Ptuj. Vrednost plovila Pioneer Multi 3 znaša 40.100 evrov, medtem ko vrednost plovila Zodiac Mil Pro RB 380 znaša 15.000 evrov. Moram, da so to dva čovna v same cene, cena ni pomembna, varno same Drave, reke Drave, vemo, da je poletje pri nas kar fejt aktivno, za čovnami skutere, tako da to je en najbolj sodobni čovn, sprednjima rampo lahko tudi rešujemo samega človeka na vode in pa s tem smo mi tudi bolj, sami bolj uspešni na vode. Plovilo Pioneer Multi 3 je primerno za zahtevna reševanja. To plovilo Pioneer pa je namenjeno za posadko 8 oseb, ima tudi izvenkrvni motor 80 konjskih moči, namenjeno pa je prevozu tovora, reševalca, potapljačev, tudi invalidov in spredaj ima rampo, ki se da spustiti in po njej transportirati ali ponesrečene ali invalide in s tem si omogočimo boljši dostop do same gladine vode. Plovilo Zodiac Mil Pro RB 380 je manjše plovilo za reševanje iz vode. Plovilo Zodiac je napihljiv čovn, gumijasti čovn, načeloma ima tudi ojačano dno. Napihne se v manj kot 3 minutah, uporabljali pa ga bomo na stari strugi reke Drave in potem po raznih vodotokih in potokih. Novi plovili so uradno predali v uporabo predsednik prostovoljnega gasilskega društva Ptuj Edvard Pušnik, poveljnik prostovoljnega gasilskega društva Ptuj Tadej Korošak in županja mestne občine Ptuj Nuška Gajšek. Predtem je plovili krstil pater Milan Kos. V lanskem letu je osnovna šola Mladika praznovala 120. obletnico šole. Osrednja proslava je potekala v oktobru. Zgodovina osnovne šole Mladika se pričenja torej pred 120 leti, ko se je v takrat novo zgrajeno šolo ob Dravi preselila mestna dekliška ljudska šola. Šola je preživela kar nekaj sprememb od učenja o nemškem jeziku do večje poškodovanosti stavbe ob koncu druge svetovne vojne. V letih 61-62 je šolo obiskovalo neverjetnih 1482 učencev, pouk je takrat potekal tudi popoldan. V samostojni državi Sloveniji je prišlo do vsebinske prenove šol in tudi do nekaterih preimenovanj. Svet osnovne šole Toneta Žnidariča je na seji leta 91 sprejel sklep, da se naj šola imenuje osnovna šola Mladika. Ta je danes moderna šola. Ja, torej, res 120 let, kar se je začelo v tej zgradbi vzgajati in izobraževati. In šele po leto 28 se pa začelo tudi osnovno šolstvo. Danes je Mladika šola, ki je odprta v širši evropski prostor, kjer skrbimo, da vzgajamo mišlečega, razmišljajočega, pa predvsem timskega človeka. Vzgajamo ga za prihodnost, pa čeprav čisto iskreno vsi natančno ne vemo, kaj nas čaka jutri. Trenutno nas je 400 učencev, malo manj kot 60 zaposleni, torej smo zelo prijetna, čisto taka srednja velika šola, ki imamo ta trenutek pravzaprav tudi zelo kvalitetne pogoje.
V zadnjih letih je Mladika doživela kar nekaj investicij, ki so bile nujne za kvaliteto poučevanja. Ja, seveda, jaz upam, da česa ne spustim, ampak vendar le vse strojne inštalacije, vodovod, elektrika, vse te komunikacije so se obnovile, obnovila se tudi izolacija pod strešje, obnovile so se nekatere učilnice. Tisto, kar je pa najpomembnejše, preselili smo kuhinjo in jedilnico iz kleti v pritličje, torej v in dogradili pravzaprav jedilnico, kjer lahko zdaj jemo v svetli jedilnici, kjer cela stena je stekla. Torej, končno smo dobili pogoje primerljive z ostalimi šolami po Sloveniji in prav veseli smo tega. Z razvojem šole v zadnjih letih so odgovorni zadovoljni, ostaja pa samo še ena želja. Ja, ker je naša šola bila zelo veličastna in se je tako že leta 1902 prijela Lepotica ob Drave, to ime, kar se traja 120 let, pa še nekako želimo, da bi ob 120-letnici dobila ta naša Lepotica ob Dravi še svojo novo obleko. Želijo si torej še nove fasade in pročelja. Sicer pa je šola 120-letnico obeležila s celotedenskim programom, ko smo med drugim lahko spoznali zgodovino osnovne šole Mladika, ki jo je v publikaciji pripravil profesor Franc Golob, učenci pa so organizirali prireditvi 120 let gradimo prijateljstvo in Mladika v besedi in glasbi. Festival Ptujskih zgodb se je preteklo leto pridružil tudi Kino Ptuj, ki je s svojim dogodkom simbolično tudi odprl maratonski vikend najrazličnejših dogodkov. Naš domači mestni kino se uvršča med najstarejše še delujoče kinematografe na svetu, zato so to zgodbo v okviru festivala tudi izpostavili. Letos praznujemo 125 let od prve kino predstave v tej stavbi, torej na Cvetkovem trgu 1 v današnjem mestnem kino Ptuj. To uvršča kino Ptuj med najstarejše še aktivne kinematografe na svetu in mislim, da je to ena izmed zanimivih ptujskih zgodb. Televizija Slovenije je ob tej priložnosti postela dokumentarni film 125 let kino na Ptuju, ki je bil po televiziji že predvajan, danes pa si ga bomo premierno ogledali tudi na velikem platnu in se pogovarjali z njegovo avtorico. Produkcijo dokumentarca krajšega formata je prevzela RTV Slovenija pod režijsko taktirko Tanje Kranjec. Dokumentarna oddaja je v bistvu nastala kot posledica enega obiska tukaj v kino, kjer so predvajali prav tako dokumentarno oddajo naše televizije Čas kurentov. Takrat je stekla beseda o 125-letnici kina, takrat sem jaz prvič slišala, da ta kino ne prekinja, no toliko let deluje, zato se mi je zdelo prav, da to zgodbo tudi zabeležimo. To je bilo seveda februarja, marca. Potem smo se dogovorili z direktorico, pristopili so v bistvu, bom rekla, ne morem reči, vsi ključni akteri, ker še marsikdo bi lahko kaj pri oddaji povedal, pa ga zdaj v 25 minut preprosto nismo vključeni, kateri niso še bili pripravljeni sodelovati, tako da morda kaj več ob 130-letnici. Oddaja pa sicer naredi en prerez dogajanja kina na Ptuju in v Sloveniji. Seveda podkrepljena z zgodbami ljudi, ki so že kot otroci hodili v kino, danes pa hodijo kot upokojenci. Prva kino predstava v tej stavbi je bila že 3. marca 1897, le dobro leto zatem, ko sta brata Lumije pariškemu občinstvu predstavila svoj novi izum, kinematograf. Mestni kino Ptuj je po besedah vodje danes med Ptujčani še vedno dobro sprejet. Mislim, da je ptujski kino med svojimi Ptujčani dobro sprejet, da imamo Ptujčani svoj kino radi. To se kaže na kar dobri obiskanosti različnih dogodkov za različne ciljne skupine, pa tudi sicer v vsakodnevnem življenju dobivamo veliko pozitivnih odzivov. Osnovna šola Ljudski vrt je preteklo leto organizirala edinstven dogodek, namenjen tisočim zlatim odličnjakom šole. Ob zaključku preteklega šolskega leta so namreč na šoli upisali tisočega učenca v Zlato knjigo odličnjakov. Pobuda za srečanje pa se je razvila že pred leti. Mislim, da tudi v Sloveniji sicer takšne prireditve še ni bilo. Ko smo imeli leta 2000 prireditev za 500 zlatih odličnjakov, so me vprašali, kdaj se vidimo spet. In jaz sem takrat obljubila, da ko bomo imeli tisočega. In to se je zgodilo in seveda z veseljem in ponosom danes gostimo tukaj naše nekdanje učenke in učence, ki so resnično veseli, to so pokazali tako s svojimi zapisi v zbornik, ki smo ga izdali ob tej priložnosti in tudi danes, ko so prihajali, so resnično
izrekli veliko hvaležnosti, da smo jih ponovno povabili. V organizaciji dogodka je sodelovala celotna šola, od učiteljskega zbora do učencev višjih razredov. Drži, da je organizacijsko to velik zalogaj, na katerega smo se pripravljali leto dni, vendar smo učitelji navajeni, da delamo tudi na etični pogon, da delamo zato, ker želimo osrečiti naše učence in ponuditi čim več. In tudi današnja prireditev je ena takšnih, ki smo jo resnično delali s srcem in z veseljem za vse naše goste. Že z zapisi v omenjeni zbornik so nekdani učenci povzeli svojo življenjsko pot po šolanju na osnovni šoli in ta jih je s pridobljenim znanjem vodila na najrazličnejše poklicne poti. Po tem, kar so zapisali, je med njimi izjemno veliko znanstvenikov z akademskimi nazivi, umetnikov na različnih področjih, športnikov, odličnih delavcev v vseh profilih, politikov. Skratka, res veliko bogatstvo, veliko znanja, veliko izkušenj se bo danes zbralo tukaj v naši dvorani. Člani prostovoljnega gasilskega društva Turniče so lanskega novembra na svečan način prevzeli novo gasilsko vozilo GVC-1. Po selski cesti so ob pozdravu gasilcev in ob curkometu pripeljali novo gasilsko vozilo GVC-1. Tako so člani prostovoljnega gasilskega društva Turniče po 24 letih končno zamenjali staro vozilo z novim. Ob prevzemu so se pred gasilskim domom Turniče zvrstili različni nagovori in v gasilskih vrstah je bilo čutiti na dogodku pravo zadovoljstvo. Občutek je izjemen, moram pa podariti predvsem tu zadevo, da je tako. Res, da je prišlo novo gasilsko vozilo v gasilski dom Turniče, ampak gasilsko vozilo ni za gasilce Turniče, je za krajane mestne četrti Breg Turniče, pa predvsem širše za mestno občino. Upam, da ga bomo čim manj uporabljali, ampak imamo sodobno, najnovejše vozilo trenutno v občinskem poveljstvu Ptuj. Se pravi, da smo končno dali tisti korak, da smo starega tama dali bek in je občinsko poveljstvo Ptuj opremljeno s najsodobnejšimi vozili. Predmet investicije je bil nakup gasilskega vozila GVC-1625, ki se po novi tipizaciji imenuje GVC-1. Gre za vozilo znamke MAN in z njim bodo turniški gasilci lahko izvali naloge lokalne gasilske javne službe. To pomeni, vozilo ima 3000 litrov vode noter, ima vso opremo potrebno za požare, notranje, zunanje, plus vsa oprema za črpanje vod, kar je v današnjih cajtih predvsem zalivanje ob deževju, pa tega najbolj pomembno. Tako da smo opremljeni res podpolno z ostalimi društvi, lahko zagotavljamo podpolno varnost v stanju mestne občine Ptuj. Z novim vozilom so se bistveno izboljšali pogoje za delo v prostovoljnem gasilskem društvu Turnišče. Operativnih članov je cirka 30, celotno društvo okrog 40. Imamo trenutno 3 vozila, oziroma, če še starega našega tama štejemo zraven 4 vozila. Je pa res, da smo v korona krizi tudi dobili sodobno prikolico, katera je tudi primerna za črpanje in vse ostalo. Je zadeva tak, smo na razpolago za celotno mestno občino Ptuj, predvsem pa za krajevno skupnost, četrtno skupnost prek Turniče. Vrednost investicije za nakup novega gasilskega vozila GVC-1 znaša 312 tisoč evrov. Pri investiciji za PGD Turnišče je mestna občina Ptuj prispevala 70% sredstev, 30% sredstev pa so zbrali prebivalci četrtne skupnosti Breg Turnišče. Klub ptujskih študentov je leto 2022 praznoval 30 let svojega delovanja. Ob tem jubileju so pripravili slavnostno prireditev. V veliki dvorani Dominikanskega samostana na Ptuju so organizirali manjšo prireditev v počastitev 30-letnice delovanja kluba ptujskih študentov. Ob tej priložnosti so se sprehodili po prehojeni poti od leta 1922, ko so bili začetki študentskega ptujskega udejstvovanja v Ljubljani, ustanovitvenega občnega zbora 12. septembra leta 1992 do današnjega stanja kluba. Ja, definitivno je klub prehodil eno dolgo zanimivo pot z raznimi vzponi, z raznimi padci, z ogromno enimi mejniki. V zadnjih 30 letih res so, ne vem, smo začeli z projekti, ki jih še danes poznajo vsi Ptujčani. Vino ni voda, danes ravno na zaključku festivala, Kurentanc, vsako leto vsi Ptujčani čakajo še pustovanje.
in pa bazen je energija, tradicionalni dogodek. Ostale projekte pa delamo, včasih malo zamrajo, včasih jih ponovno obudimo, ampak vsako leto smo vedno polni idej, vedno polni zagona. Hkrati se pa zelo radi spominjamo tudi naše zgodovine in smo zelo, zelo ponosni na njo. Tako da danes je ta obletnica ena velika zahvala in pa en velik ponos za vse tiste, ki so na klubu 30 letih ustvarjali in pomagali oblikovati to zgodbo, ki jo danes poznamo. KPŠ je skozi 30 let delovanja pripravil več kot 2000 projektov in na njih so v različnih vlogah sodelovali številni študenti. Jaz mislim, da je to ena taka skupnost, se razvila v 30 letih in ko enkrat postaneš del te skupnosti, vidiš, koliko ti lahko res klub da, če si le pripravljen se to vzeti, če si pripravljen probati, če si pripravljen spoznavati različne ljudi in potem hitro ugotoviš tudi, koliko lahko ti daš drugim, pri tem, da ti pač klub kot pomaga pri tem, da lahko ti drugim nekaj daš. In to je pol en tak čar tega. In ko enkrat to doživiš kot klubovec, pa verjamem, da me bojo vsi bivši klubovci razumeli, o čem govorim, ko enkrat to doživiš, težko nehaš. No. Prvi predsednik kluba ptujskih študentov je bil Jure Bojnec, kateremu so sledili mnogi predsedniki in predsednice, vse do aktualne predsednice Lucije Sevšek. Kar nekaj se jih je pojavilo na odru prireditve in na kateri so z nami delili tudi svoj pogled na čas, ko so vodili klub. Moram reči, da smo mi ustvarjali klub ptujskih študentov v 90-ih letih, tik po osamosvojitvi Slovenije. Takrat smo dobili mlado, novo državo, bilo je veliko pozitivne energije in seveda v našem obdobju smo pričeli s številnimi prireditvami. Moram reči, da smo pokrivali tako Ptuj, Maribor, Ljubljano, imeli smo športne prireditve, kulturne prireditve, seveda pa smo negovali tudi tiste, bi rekel, prvobitne prireditve, to je brucovanje tradicionalno, takrat še v Kidričevem in pa seveda ostale aktivnosti, ki so bile vezane na delo in življenje študentov. Kaj bi izpostavil v tistem našem času, to je bilo tam okoli leta 2000, takrat smo odprli ta naš klub Kolonkišta. In Kolonkišta mislim, da bo ostala večna, če ne v živo, pa zanesljivo v spominih. In Kolonkišta bi lahko govorila sama zase in bi se tudi zaslužila eno obletnico, ki bo kmalo. Potem smo uvedli kar nekaj teh znamenitih projektov, kot so bazeni energije, kurentanc, vino ni voda. In moram reči, da sem zelo, zelo vesel, da vidim še danes, tako kot danes, da še ti projekti živijo in da sem danes lahko udeleženec festivala Vino ni voda. Prav tako vsi ostali projekti živijo in mislim, da je to super, kajti to se mi zdi, da nekako v družbi manjka, da se v bistvu, da nastaja neka kontinuiteta, da se projekti nadaljujejo. Mogli bi se tudi nadgrajevati, jaz mislim, da se, kdaj je mogoče kak spodrslaj, ampak v osnovi menim, da študentarija na Ptuju živi in naj tako bo tudi v prihodnje. Na prireditvi ob 30-letnici delovanja kluba ptujskih študentov je direktor občinske uprave mestne občine Ptuj Alen Jevtovič za uspešno prehojeno pot in delo predsednici kluba Luciji Sevšek čestitav in ji predal protokolarno darilo mestne občine Ptuj. Svojemu namenu je bil v novembru predan rekonstruiran poslovilni objekt na novem rogozniškem pokopališču. V sklopu investicije je bilo porušenega večino starega objekta in izgrajen nov poslovilni objekt s ploščadjo. Uredilo se je ustrezne prostore za opravljanje dejavnosti ter okolice objekta. Zagotovo gre za en taki pietetni prostor, ki mora imeti primerno ureditev. Do zdajšnje stanje nam ni bilo v ponos, to je tudi neko ogledalo mesta. Ravnanje s pokojnimi je neka civilizacijska norma in jaz mislim, da smo jo danes končno dosegli. Verjamem, da bo ta prostor služil svojemu namenu, da bomo se tukaj lahko od svojih bližnjih dostojno poslovili in da je res bil že čas in trenutek pravi, da se to končno izvede, dokonča in preda v uporabo. Nov poslovilni prostor bo dodana vrednost za ožjo in širšo okolico pokopališča, predvsem pa bo z novo pridobitvijo omogočeno svojcem umrlih izvedba dostojne pogrebne slovesnosti. Ja, torej, če kdo danes lahko še mogoče malo bolj vesel kot drug, smo to mi. Res je ta poslovilni objekt bil nujno potreben in tudi kar nekaj časa je preteklo, da je dejansko bil dokončan, izveden in da bo, kot je pač narejen, tudi omogočal neko res
kvalitetno upravljanje tako naših storitev, kot res zadostne neko stopnje pietete do vseh tistih, ki bodo se žal tu poslovili od svojcev. Tako da danes zagotovo veselje tudi sodelavcev, ki so si za to investicijo pridobili tudi res lepe prostore, tudi konec koncev za neko normalno njihovo delo. In verjamemo, da bodo tudi vsi obiskovalci, ki so ta leta morda bili nekoliko manj zadovoljni z dosedajšnjim izgledom vežice, ki je nekako le kazila splošen izgled tega pokopališča, katerega pa smo v drugih segmentih za posameznimi investicijami in infrastrukturo že v preteklih letih nekako le nadgrajevali. Zgrajen je bil žarni zid, ki nekako se tudi že polni, tako da je v polnem teku priprava za izgradnjo naslednjega. Nedavno smo uredili tudi prostor za posip pepela, ki mislim, da je sedaj tudi bistveno bolj zgleden, kot je bil prvotno nastavljen in upam, da bodo v bistvu te investicije v pokopališče nekako se nadaljevale tudi v prihodnje. Prenovljeni poslovilni objekt obsega zunanje pokrito poslovilno ploščad, skupni prostor pred vežicami, 4 vežice, razstavni prostor, spremno pisarno, čajno kuhinjo, sanitarije, cvetličarno ter vse ostale prostore potrebne za delovanje pokopališke dejavnosti v skupni kvadraturi cirka 550 kvadratnih metrov. Gradnja je potekala dejansko po terminskem planu. Mi smo predvidevali, da bi bilo delo opravljeno prej, vendar smo imeli probleme z dobavo materijala. Klimat je komaj prišel pred 14 dnevi, ker treba 6 do 8 mesecev treba čakati. Ostalo pa ni bilo nekih problemov. Vrednost investicije bo znašala okrog 950 000 evrov. Natančni zneski pa bodo znani, ko bo investicija zaključena tudi finančno. V lanskem letu smo se volivke in volivci podali še na lokalne volitve. V mestni občini Ptuj se je v boj za županski stolček podalo 8 kandidatov. V mestni svet je kandidiralo 11 list oziroma strank. Že predčasnih volitev na Ptuju se je udeležilo kar nekaj predvsem podpornikov županskih kandidatov. Tudi Nuška Gajšek in po javnomnenjskih anketah prvi zasledovalec Andrej Čuš sta svoj glas oddala predčasno. V mesec dni trajajoče kampanji smo lahko spremljali prepričevanje enih in drugih, večinoma pa so si programi bili podobni. Kampanja je potekala brez večjih zaostrovanj, kar je dokaz, da so se strasti v mestu, kot smo jim bili priča še pred 4 leti, umirile. Udeležba na volitvah je Ptuj postavila nekoliko nad slovensko povprečje in sicer na 47,62%, kar pa je še vseeno manj kot pred 4 leti. Skupaj je glasovalo 9136 volilnih upravičencev. Kdo bo na Ptuju zasedal županski stolček, je bilo jasno okrog po 8 ure zvečer, ko so rezultati zmago napovedali dosedanji županji Nuški Gajšek z visokim odstotkom prednosti pred zasledovalci. Dobila je kar 64,28% podpore, Andrej Čuš pa 16,14%. Zabava v hotelu Mitra se je šampancem in podporo tako družine kot širokega kroga štaba Nuške Gajšek večela kmalo po objavi, takrat še sicer nepopolnih rezultatov. Prva izjava županje pa izkazuje navdušenje na eni in hvaležnost na drugi strani. Jaz mislim, da kampanja je bila zelo korektna, je pa treba vedeti, da jaz sem bila v kampanji praktično 4 leta, jaz sem bila res prisotna povsod, udeleževala sem se vseh dogodkov, preživela ogromno časa z našimi ljudmi in mislim, da je danes rezultat tudi odraz tega. Tako da res iskrena hvala vsem Ptujčankam in Ptujčanom, ko ste mi zaupali ponovno mandat. To je moja zaveza, da bomo še naprej trdo in res delali. In jaz upam, da bomo tudi čez 4 leta upravičili to zaupanje. Kakšni so občutki zdaj v tem trenutku? Nepojmljivi. Ne, takega rezultata nisem pričakovala. Seveda sem si ga potihoma želela, ampak sem vseeno pričakovala, da ne bo sploh, ko smo videli, da je volilna udeležba nekoliko nižja. Ampak zdaj je res vse prišlo, prihaja za mano, tista čustva prihajajo na plan. Tako da mogoče še bo tekom večera kaka solza, ampak zdaj je samo veselje in smeh. Moram pa še vseeno vprašati, kaj sledi jutri? Jutri sledi malo počitka in pa seveda verjamem, da bomo nazdravili tudi sodelavcami na še 4 uspešna leta. Letošnje lokalne volitve so marsikoga presenetile, da je že v prvem krogu z visokim odstotkom zmagala Nuška Gajšek. Prav tako so na novo razporejeni sedeži v mestnem svetu.
Največ 10 mandatov je dobila stranka Socialni demokrati, sledijo pa Lista Andreja Čuša, Mi in Čuš s 5 mandati, Slovenska demokratska stranka, prav tako s 5, Gibanje Svoboda s 4 mandati, Državljansko gibanje Resnica z 1 mandatom, po 1 mandat imajo še Levica, Lista Ptuj je naš, Nova Slovenija, Krščanski demokrati in Slovenska ljudska stranka. V torek 13. decembra zvečer smo izvedeli, kdo so bili najboljši slovenski športniki, športnice in ekipe v letu 2022. Med najboljšimi je bil tudi Ptujčan Kristjan Čeh. Društvo športnih novinarjev Slovenije je v Cankarjevem domu v Ljubljani slovesno razglasilo najboljše športnike v državi. Na prireditvi Športnik leta 2022 je najboljša ekipa leta postala mešana skakalna ekipa, najboljša športnica je smučarska skakalka Urša Bogataj in najboljši športnik je Kristjan Čeh. Jaz seveda mislim, da je to najvišja nagrada, kaj lahko dobiš v Sloveniji za šport, tako je sigurno sem fenomenalno zadovoljen in seveda bo našla neki poseben kotiček. V moški konkurenci so novinarji podelili svoje glasove 11 slovenskim športnikom. Med njimi je na 5. mestu Tim Gajser, 4. mestu Luka Dončić, 3. mestu Žan Kranjec, 2. mestu Tadej Pogačar in 1. mestu Kristjan Čeh. Za mano so bila kar velika športna imena, kot so Tadej Pogačar, Primož Roglič, Luka Dončić, res vrhunska imena. Ptujski atlet je v izredno močni konkurenci prejel laskavi naslov športnik leta 2022 v Sloveniji. Ja, seveda je čast, ker kajti v Sloveniji, po moje, da imamo najhujšo konkurenco glede športnika leta. Po moje, marsikaj država nima take konkurence, kot imamo mi tukaj v Sloveniji, tako da še toliko večja čast. Za članom atletskega kluba Ptuj je sijajna sezona, v kateri je postal svetovni prvak v metu diska, evropski podprvak v metu diska, zmagovalec diamantne lige in postavijo tudi svoj novi osebni rekord v metu diska, ki sedaj znaša 71 metrov in 27 cm. Ja, sezona bila puna vrhunska, polna preseškov, sedaj postal svetovni prvak, zmagal diamantno ligo, vse tekme diamantne lige, potem drugo mesto na evropskem, top 10 vseh časov, tako da res, če ponovim to drugo leto, bom zelo zadovoljen. Kristjan Čeh je bil v sol žarometov in objemu novinarje v zan novem zgodovinskem večeru. Ja, bom je da lep večer, želim si seveda, kaj ne rečem, še tako rezultate ponavljati drugo leto, da vseda drugo leto lahko spet ustal. V začetku decembra, torej tik pred zaključkom leta, pa je tudi na Ptuju potekal slavnostni prižig lučk, ki je obiskovalce našega mesta praznično nagovarjal ves december. 5, 4, 3, 2, 1. Letošnji december, najbolj čaroben mesec v letu, lahko ponovno po 2 letih restrikcij sproščeno uživamo v prazničnih radostih ter se sprehajamo po okrašenih ulicih starega mestnega jedra, ki je s prižigom lučk na mestnem trgu zasijalo v petek. Prav lepo je videti vse te zbrane ljudi, nasmejane otroške obraze in vse lučke, ki so se, hvala Bogu, prižgale pravočasno, ko smo obrnili stikalo, nekaj dodatnih elementov, stolp se vidi nadaleč, tako da se splača prid v mesto pogledati. Pridite vsak večer, imamo drselišče, imamo vrteljak, imamo kaj toplega za pojesti in za popit, tako da zagotovo pa je najboljša družba, ki jo boste srečali v mestu. Prižig lučk je spremljal otroški animacijski program, na stojnicah pa je zadišalo po decembrskih dobrota. Prižig lučk je del ptujske pravljice v organizaciji Zavoda za turizem Ptuj. Ja, res je, vsi smo komaj čakali današnji večer, ko bomo končno prižgali lučke tudi v našem mestu in tako se bo to praznično vzdušje nadaljevalo v celotnem decembru. V letošnjem letu nas še posebej veseli, ker bomo ponovno lahko uživali na drsališču. V prihodnjem tednu bo z nami tudi praznični vrtiljak in seveda od 19. naprej bo različen program potekal na mestnem trgu, kjer nas bo obiskal Božiček in kjer bo vsaki dan vse do novega leta bodo potekale otroške animacije. Za letošnji december se na Ptuju napoveduje večje število najrazličnejših prireditev. Prireditve, ki so javnega pomena, so seveda se odvijajo tudi v preostalih prostorih, kot so v gledališču, kot so na razstaviščih, torej v galerijah. Seveda potem bo pokrajinski muzej Ptuj Ormož imel številne dogodke, knjižnica Ivana Potrča in tako bo lahko vsak našel nekaj zase in se veselil ob vseh dobrih možeh.
Na mestnem trgu bodo do zadnjega dne v letu obratovale praznične hiške. Še posebej veselo pa bo pred vstopom v leto 2023. Ves čas bodo z nami tudi praznične stojnice, ko se bodo ljudje lahko okrepčali ali kupili kak lep spominek za svoje najbližje, tako da upamo, da bo čim več ljudi izkoristilo to priložnost. Zadnje tri dni pa bomo seveda popestrili naš program tudi z glasbenimi skupinami in tako se nam bo 29. decembra pridružila skupina Vivere, ki je nastala kot nekdaj skupina Eroika. 30. decembra bo z nami Alja in za novo leto se bomo veselili v družbi Karneval benda in DJ-ja in tako bo veselo in zabavno vse do vstopa v novo leto. Zaključili smo še zadnji pregled leta. Do srede, nasvidenje.